Lepo pozdravljeni, gospod Boris Doblekar. Ste svetnik v občinskem svetu občine Litija. Drugi mandat je tole vaš. Bo pa hmalo leto dni minilo, od kar ste nastopili ta drugi mandat, pravzaprav ta nova garnitura, če tako le rečeva, temu. V enem letu seveda so se tisti novi že spoznali, pa vas bi za uvodoma takole vprašal, kako je minilo to leto, oziroma je morda kakšna primerjava z mandatom, s prejšnjim mandatom in pa seveda tem novim, ki ste ga pričeli lansko jesen. Pozdravljeni tudi vi, pa še enkrat hvala lepa ATV-ju, da ste nas povabili. Kar se tiče mandata tega leta, zdajšnjega od 14 do 18 v primerjavi s prejšnjim, kar sprašujete, kakšne posebne razlike ni. Veliko svetnikov, svetnic je nekak istih, kot so bili prej. Je nekaj novih sicer, ampak kakšne posebne razprave, da bi rekel, kakšne hude novitete v samem občinskem svetu nisem zaznal, no, moram reči. Ste tudi vodja svetniške skupine SDS-a. Sicer imate nekoliko manj članov kot v prejšnjem mandatu. Kako pravzaprav ste si znotraj skupine razdelili delo? Ja, res je, sem vodja svetniške skupine Slovenske demokratske stranke v občinskem svetu občine Litija. Mandata imamo dejansko dva manj, zmanjkalo nam je tistih par glasov, kot je že znano. Pač takšne so volitve. Zdaj naša svetniška skupina deluje, bi rekel, zelo homogeno. Gradivo pregledamo vedno skupaj. Imamo tudi pred samo sejo posvetovanja, sejo svetniške skupine, kjer pregledamo gradivo, se nekako uskladimo. Če imamo kakšne pripombe, jih potem tudi na sami seji se dogovorimo, kdo bo razpravljal. Seveda pa je avtonomna pravica vsakega člana, da lahko po svoje razpravlja, tudi po svoje glasuje, tako da ne vidim nobenih težav. Se pravim, delovanje svetniške pa kot v prejšnjem mandatu lahko rečem odlično, zadovoljivo in upam, da bo to prineslo tudi kakšne dobre sadove in obete za naprej potem. Zagotovo. Ja. Ste pa tudi eden bolj aktivnih svetnikov, kar na veliko področjih ste aktivni, ampak res aktivno sodelujete in seveda si prizadevate za določene premike na boljše, za spremembe. Boris, zagotovo je tale varnost v cestnem prometu, ne, prometna ureditev in sploh vse, kar se je povezano s tem, ena od vaših teh področji, ki so vam blizu in kateremu namenjate veliko svojega časa. Ja, res je. Tej problematiki, kar se tiče varnosti v cestnem prometu, preventive, vzgoje samih udeležencev, to je nekako tista glavna tema, ki si jo držim že kar nekaj časa, sem tudi podpredsednik tega občinskega sveta za preventivo. In moram reči, da odkar zelo aktivno sodelujem, mogoče še par teh članov iz samega sveta tudi se pozna, bi rekel, tudi na terenu. Moram reči, da tudi zelo prisluhnemo, tudi uspodbujamo občane, da povedo, kaj jih žuli, kje so problemi, kje vidijo, da so težave, da so ogroženi na cesti v prometu, pesci, kolesari, motoristi, ranljive skupine, starejši, skratka jim prisluhnemo in potem obravnavamo te njihove probleme, gremo tudi na sam teren pogledati in dostikrat tudi potem sprejmemo odločitev po njihovi meri, po njihovih željah. Seveda vse v skladu z zakonodajo, s predpisi, mimo tega ne gre, ampak jim prisluhnemo in moram reči, da se je veliko stvari že izboljšalo tako v mestu kot v celotni občini. Kar se tiče preventive same, tudi pripravljamo in sodelujem pri vseh akcijah, ki se pripravijo, ne glede na to, kdo je organizator, eno večjih tudi sami organiziramo, recimo Varno na motor. Zelo aktivno sodelujem tudi z Agencijo za varnost prometa, ker me zelo dobro poznajo. Tudi upoštevajo veliko mojih predlogov, mnenj, pripomb, ki jih dajem. Prav tako sem se udeležil pa veliko seminarjev in izobraževanj iz tega področja in sem osvojil tudi precej znanj. Tudi kar se tiče
ocene cest in tako naprej. Skratka, če lahko sam še tukaj dodam, bi rekel samo še to, da so občinske ceste nekako dokaj varne, res, da niso v najboljšem stanju, kar je tudi eden od kriterijev za večjo varnost. Če so ceste slabe, vemo, da se potem tudi nesreče lahko pojavljajo bolj pogosto, ampak občinske ceste so, kakor tok bi rekel, urejene s prometno signalizacijo, omejitve se postavlja in tako naprej. Je pa problem v sami občini, so problem državne ceste. Ne. To pa je problem, ki ga venomer izpostavljamo tudi na, v Ljubljani, na državni ravni, na teh posvetih in tako naprej. Te črne točke jim opisujemo, ampak moram reči, da je odziv države premajhen, premalo se naredi z njihove strani. Največji problem še vedno hotič, ni prehoda za pešce, otroci ogroženi vsak dan, velik problem Gabroka, osnovna šola, tudi tam se borimo, da bo kaj uspel preko projekta Rose, če bo ratal, da se enkrat tam uredi, pa zavijanje na Savski most. Tudi tam so bile nesreče, zelo nevarno. Te stvari bo treba urediti slej ko prej in bomo ustrajali do konca. Moram pa reči, da bi mogla tudi občina še malo bolj pritisniti, večkrat opozarjati, zelo utemeljeno bi rekel, kje so te problemi, kje so ogroženi naši občani na teh državnih cestah. Pa ne smem pozabiti Grbinske ceste proti Šmartnem, kjer je 90 km na uro hitrost, če samo naselje Jeze in ni bankin, jaški so odprti, zelo nevarno, veliko nesreč, zdrsov z ceste, bili so tukaj vsi predstavniki iz ministrstva, iz direkcije za ceste, policija, naredili se pa praktično ni nič. Tudi tok ne prisluhnejo, da bi tam zmanjšali hitrost. Ne. Mislim, katastrofa, moram reči, ampak bom ustrajal na tem, da se pride zadevi do konca in da bomo naredili rešitve, ki bodo takšne, da bodo naši udeleženci v prometu varnejši. Merili ste že most na Savi. Boris, tudi sicer so mostovi v naši občini, ne, bolj v klavrnem stanju. Pet jih imamo, ne, ker je gotovo ogromen zalogaj. Če ste se pa zadnji čas peljali kaj čez Jevniški most, ne, je pa tle, tam situacija pa res alarmantna v tem trenutku. Ne. Imate morda v svetu kakšno strategijo, kaj pravzaprav narediti? Seveda tukaj brez pomoči države verjetno ne bo šlo. Absolutno. Ta most je najbolj kritičen, ta most je tudi trenutno celo zaprt. Prvo, kar je potrebno, takoj pristopiti k sanaciji tega mostu. Treba ga je obnoviti do te mere, da bo potem spet odprt, da bo dovoljena vožnja čezen. To je absolutno prioriteta. Treba bo denar zdaj takoj napraskati iz rezervnega sklada ali najdeti kakšno drugo rešitev, da se vsaj to odpre. Potem pa seveda pristopiti k, zdaj, če bom rekel, k izgradi novega mostu, bo zgledal populistično ali pa hecno, ampak treba bo razmišljati dejansko, da se ta most v Jevnici naredi nov, takšen kot je treba, tudi precej boljši kot je v Krasnicah, kjer se vozi samo enosmerno, kar je tudi prava katastrofa za današnji čas. Prav tako Litijski most v redu. Za silo je. Most na Savi, vemo, da je tudi problematičen, tako kot Jevenški. Flika se. Neki se flikajo te mostovi, malo se popravljajo, tako da se da nekako čez prideti. Treba pa bo, dejansko bo treba nekaj na tem tudi narediti. Pričakuje se kakšen most, upam, v Litiji ali pa za Počintjur, kot je bilo že tu govora, v času izgradne hidroelektrarn, morda. Ustrajali bomo na tem, drugače pa denarja imamo v občinskem proračunu na pretek ni, ne, kar je žal tako zaradi vseh teh projektov, ki smo si jih zastavili, ampak mostovi so problem, seveda Jevniškega bo potreba takoj pristopiti k temu, da se ga sanira do te mere, da se ga vsaj odpre za promet v takšni obliki, kot je bil do zdaj. Aktivni ste tudi na področju družbenih dejavnosti, Boris.
Zdaj, če takole pogledamo na hitro, šolstvo je v tem trenutku kar nekako urejeno, ne? Kar se tiče prostorov in vseh teh ostalih standardov. Kaj pravite? Šolstvo je kar urejeno, predvsem seveda imamo prelepo novo litijsko osnovno šolo, katere pobudnik za novo izgradno sem bil sam osebno, se lahko malo pohvalim še tukaj, pa bivša ravnateljica Hauptmanova in seveda tudi zdajšnji ravnatelj, takratni njen pomočnik Peter Stele, ki smo se res z vsemi silami borili, da smo prišli do te nove, prelepe, velike, svetle, zelo uporabne, sodobne osnovne šole. Je pa res, da je morda bila kakšen evro predraga, ne, kakor so bili tudi očitki, ampak tukaj so arhitekti, tukaj so stvari, ki je težko na njih vplivati. Ne. In cena je bila, kakršna je bila, šola je res lepa, bo za dolgo časa. Problem še okrog te nove osnovne šole v Litiji je prehod med šolo in športno dvorano, kamor otroci hodijo na telovadbo, to bo treba absolutno nekaj rešiti. Predlog je že zdavni bil, da bo nadvoz narejen, zasteklen, zaprt, da bodo otroci šli po suhem, po navarnem v športno dvorano. In tukaj na tem bo treba še nekaj narediti. Druge osnovne šole po sami občini več in manj, vse v redu, problemi Hotič, Hotiška osnovna šola, vrtec, bravniža stopna bo vrtec, katastrofa. In to je tudi, imamo v planu, tudi v naši svetniški skupini in naši stranki smo o tem veliko govorili in bomo vse sile in napore vložili v to, da se v Hotiču naredi nova šola, nov vrtec oziroma več namenski prostor in to že kar v kratkem. To bomo že kar drugo leto k tem tudi pristopili v 2016, kar je nujno in pa seveda vrtec Gabrovka, če že govorimo o družbeni dejavnosti v šolstvu, tudi zelo velik problem, veliko odklonjenih otrok v Gabrovki, ljudje so nejevoljni, upozarjajo že leta in leta in šlo zelo počasno naprej. Tudi tukaj bomo zastavili zelo resno in pohiteli z obnovo bivše ambulante in uredili prostore vrtca, tako da bodo otroci vsi iz gabrovskega konca imeli prostor v vrtcu, da bodo v domačem okolju. Ostalo, kar se tiče družbenih dejavnosti, sem aktiven seveda tudi na športnih, v športnih društvih, razno raznih, v nogometnem klubu Litija, v upravnem odboru, se trudimo za umetno travo, veliko športnikov imamo, vedno več, odkar smo z novim vodstvom prevzeli ta nogometni klub, moram reči, da se res odvija, dogaja, da je zadeva ratala zelo, zelo zanimiva in popularna in je naval takšen, da res hvala vsem, ki pridejo, ki se vdelijo. Pomagam tudi pri klubu malega nogometa Litija, vodim njihove tekme po Tanovem, tudi v Šmartnu sodelujem na rokometu, pa po ostalih društvih, predvsem delam pa na tem, da bi se mladi imeli čim boljš, da bi zapolnili svoj prosti čas s športnimi aktivnostmi, da bi se imeli, da bi bili zdravi, pa da bi bili vsi čim bolj, bi rekel, vitalni, kar je seveda zelo pomembno za poznejša leta. Zavzemal se bom pa tudi, kar se tega področja tiče, da bomo poskušali čim več denarja iz proračuna dobiti tudi za delovanje teh društev, da bo to družbeno, družabno, tudi kulturno, konec koncev, življenje v občini še boljše, kajti vemo, da društva so v bistvu vse. Društva naredijo v sami občini v bistvu vse. Oni se ukvarjajo z ljudmi, delajo tudi čudeže, gradijo športne objekte, pripravljajo takšne preditve, da lahko samo sanjamo in seveda zraven se jim pridružijo tudi obrtniki, kakšna podjetja, sicer jih je bolj malo še, ampak se krepijo in pristopijo na pomoč in moram reči, da družabno, družbeno življenje v občini je vedno na višjem nivoju, kar me zelo veseli in bom pomagal, da bo še boljše. Dotakniva se še Javnega zavoda za kulturo, mladino in šport. Po vašem deluje v redu oziroma ima dovolj podpore, tako finančne seveda kot tudi sicer, pa še potem v drugem delu morda mestni muzej Litija, ga v Litiji potrebujemo ali ne? Bom šel kar najprej na mestni muzej, ga potrebujemo,
Mestni muzej je dobil svoj prostor, kot sem predlagal že takrat, ko smo šli v gradno nove šole, da se mestni muzej preseli v staro sodnijo, v to prelepo secesijsko zgradbo v mestu, z leta 1912, če se namotim. Mestni muzej je nekak že v samem zagonu, bistveno pa je, da trenutno takoj prestavimo tiste muzejske zbirke iz kulturnega centra, iz stavb v ta muzej. To je najbolj pomembno, da te zbirke tam ne bodo propadale, da bodo tukaj na varnem pod budnim očesom šefice, gospe Haupmanove in pa seveda bodočega kustosa, ki se tudi pripravlja in mestni muzej bo upam, da zaživel v taki obliki, kot si lahko Litijani le želimo. Moramo spraviti stvari iz naše zgodovine na eno mesto, da bo to vse na dosegu roku vseh meščanov in občanov. Zavod za kulturno mladino in šport deluje, mladinski center deluje, veliko mladih pride v mladinski center, udeležuje se najrazličnejših aktivnosti. Zelo me veseli tudi, da je v tem mladinskem centru Alenka Urbančeva, direktorica, v bistvu poskrbela, da se odvija tudi ta, bi rekel, medkulturni dialog. Tam so mladi ali pa malo manj mladi z različnih področij, različnih od, bi rekel, narodnosti do vsega in krasno funkcionira zadeva. In moram pohvaliti, no, res super in prav je, da imamo to. Mogoče je pa pogrešen to, da bi se ta delo mladinskega centra in tudi zavoda, v bistvu tudi kompletnega, ne, javnega našega, malo bolj odprl. Odprl sami, bi rekel, v celi občini. Ne. Se mi zdi, da je da sicer vse bram z vsem pohvalam, ampak se mi zdi, da preveč osko delujejo zgolj v mestu. To pa je javni zavod za kulturo, mladino in šport, bi rekel, za celotno občino. In morda se še malo premalo vključujejo ali pa najdejo neko sinergijo z ostalimi društvi po občini, ne? Kar se tiče mogoče logistike, pomoči, organizacije, prireditev, strokovne pomoči, ki jo ima zavod na pretek. Ne? Mogoče, da bi se mogli še malo bolj na ozven odpreti. Drugače pa pohvale. Litija, turistično mesto, lahko temu rečeva tako ali ne, pa ne samo Litija, celotna občina. Ne? Nekateri pravijo, da je turizem kar v redu, drugi spet pravijo, da ga sploh nimamo. Ne? Zdaj, kje je ta resnica, Boris, kako vi vidite to seveda pomembno gospodarsko panogo in pa seveda, ali znamo izkoriščati vse naše naravne danosti, ki jih imamo kar precej, če pogledava samo, recimo, reko Savo. Ja, res imamo prelep biser, ki teče čez našo občino oziroma čez samo mesto. Imamo lepe naravne danosti, imamo morski za pokazati. Turizem daje tudi denar, ne? Turizem zaposluje ljudi, daje denar. Bom rekel, da se v zadnjih parih letih nekako ta obisk turistov ali pa lahko rečemo turistov malce povečuje, sploh kar se tiče, bi rekel, bolj podeželja kot samega mesta. Moram reči, da tle v mestu res kaj dosti ni za pokazati, no. Žal, premali izkoristimo reko Savo, zelo, zelo premali. So neki zdaj indici, da bi nekaj premaknili, tudi v Slovenski demokratski stranki smo mnenja, da bi bilo treba nabrežje Save urediti. To grmovje pokositi na brežino, tukaj urediti kopališče na tem prelivnem polju na Savi. Raftar je spraviti nazaj noter, nek splav postaviti mogoče, da se gor začne nekaj dogajati. Tega manjka. Kot sem pa rekel, po podeželju kmetije odprtih vrat, oziroma te kmečki turizmi, pa društva, ki poskušajo prikazati svojo deželo, ne, to podeželje, vasi, njihove značilnosti, kulturne ustanove, pač kar je za pokazati, se trudijo in gostje pridejo, ne, imajo neki zaslužka, gostinci in vsi te, ki se trudijo od tega. Ampak še vedno pravim, da premalo to izkoristimo, imamo ta turistično-informacijski center, ki pridno dela, ampak ne vem, a se ga premalo poslužujemo ali še vedno ideje, te ideje, ki jih imamo Litijani že od nekdaj veliko,
ne padejo čist na plodna tla, bi rekel. No. Nekaj manjka še, no. nekaj fali in bo treba tukaj še in še se truditi, da bomo probali zadevo spraviti naprej. Da, pa Sitarjevc, ne govorimo o Sitarjevcu, o rudniku, da bomo radili rudarski muzej. Ne. Govorimo, ampak država nam ne pomaga, ne priskoči na pomoč, da saniramo rudnik in zadeva stoji. Ne. In avtobusi šolarjev in obiskovalcev ne hodijo, kukar je bilo zamišljeno. Ne. Drugače, Centr za razvoj Srce Slovenije dela tudi veliko na tem, no. Tudi veliko gradiva imajo. Mogoče bi se to gradivo mogel še mečkem bolj pojaviti okrog, no, mogoče je eno mesto, dve, premalo za vse to, da bi zadevo odprli. Tudi sami smo poskušali, smo to gradivo že na več preditev po Sloveniji s seboj nesli, ker so nam ga prijazno odstopili in smo naredili lepo promocijo in mogoče bodo pa le ljudje počas začeli prihajati v večjem številu tudi k nam. Ne. Tudi, ko bo muzej urejen, imamo prav lepo cerkev svetega Nikolaja v Litiji, zgodovinske poti, ne vem, kaj vse imamo, ampak premalo delamo še na tem, da bi probali pridobiti čim več ljudi, predvsem tudi mladih, no, da bi jim lahko kaj pokazali. Drugač pa imamo kaj pokazati, ja. Ja, ne, ker tukaj je možna ta povezava tudi z Ljubljano, ne. Ja. Vemo, da Ljubljano obišče ogromno turistov vsako leto, ne. In neka daljava do Litije, to seveda ni kljub slabi cesti, ne. Morda tukaj iskati te priložnosti, Boris, kaj pravite? Odlična ideja. Mislim, da je zadeva res, kakor se predlagal, dobra. Mi smo le streljaj od Ljubljane in bi bilo mogoče zelo pametno te ljudi iz Ljubljane vsaj del spraviti tudi na naše konce, da jim pokažemo, kaj imamo. Ne? Od dol, kop, do vsega, kar sem že prej rekel, veliko stvari imamo in mogoče ni ta ideja slaba. Ne? Ko pride turistična ladja v Koper, ne? Turiste naložijo, ne, in jih peljejo po Postojnsko jamo, pa na Bled, pa v Ljubljano, pa ne vem kam vse, ne. Mogoče bi pa mi tudi izkoristili to, da bi poskušali pa iz Ljubljane še vrneš konc našo občino pripeljati turiste, pa tudi, da se bodo kasneje vračali, ne, in seveda prinašali denar, ne, kar je bistvenega pomena. Od tega vse odvisno, tudi naš proračun, kar potem lahko kaj delamo ali ne. No, tudi Geos, ne? Geos bi verjetno lahko dal več. Zdaj, verjetno vi imate podatek, jaz ga nimam, koliko pravzaprav prinese v občinski proračun, ne? Mislite Geos? Dejavnost. Na Geosu, na celotnem področju Geosa. A veste, težko bi zdaj rekel točno v kakšni številki, ampak bom rekel, da se strinjam z vami, da bi mogoče tukaj lahko še marske več naredili, ne? Se strinjam z vami. Tako da. Boris, jaz se vam lepo zahvaljujem za vaše odgovore. Jaz vam želim seveda obilo uspeha pri vašem delu in še naprej. Na vseh področjih, ki jih res ni malo, mi da se pa vidimo ob kakšni podobni priložnosti. Do takrat pa seveda vse dobro in nasvidenje. Hvala tudi vam za povabilo. Res je bilo malo časa. Upam, da ga bo drugič pa več. Hvala lepa.